Lep pozdrav vsem skupaj. Hvala lepa za udeležbo na tej novinarski konferenci. Čas je dragocen, zato smo se odločili, da pač danes stopimo pred slovensko javnost. Bolje je, da se kakšni ukrepi podvajajo, oziroma da je sprejet kakšen ukrep preveč, tudi najavljen, kot pa premalo. Zdaj, ta epidemija z koronavirusom je Slovenija doletela v nesrečnem političnem času. Lahko bi bil še bolj nesrečen, če bi imeli predvolilno kampanjo. Ampak tudi ta vmesni čas, ko vlada, ki odhaja, opravlja tekoče posle, vlada, ki pa prihaja, pa še nima pristojnosti, je, rekel, izjemno zahteven. In ta situacija, ki jo zdaj imamo z epidemijo, je pravzaprav za tak čas daleč največji izziv, kot smo ga kadarkoli srečali v zgodovini samostojne Slovenije. Uspeli smo konec prejšnjega tedna vzpostaviti neko delovno kooperacijo z vlado, ki opravlja tekoče posle. In v tem tednu, ko se pač kandidati za novo vlado predstavljajo tudi v odborih, poteka seveda tudi, kolikor je mogoče na delovni ravni, sodelovanje pri poskusih, da se zajezi širjenje koronavirusa v Sloveniji. Tako smo nekatere ukrepe skupaj načrtovali v ponedeljek, ko je bila seja Sveta za nacionalno varnost. V torek je bil tudi delovni sestanek med nekaterimi ključnimi ministri, ki odhajajo, in ministri, ki prihajajo. Na srečo tudi nekaj takšnih, ki pač tudi ostajajo iz prejšnje garniture, tako da je vsaj ponekod tranzicija lažja. Tam je bilo tudi dogovorjeno, da bo ta koordinacija delovala pravzaprav na dnevni ravni v primeru, če bo to koordinacijo zahteval minister za zdravje. Včeraj je minister za zdravje takšno koordinacijo zahteval že dopoldan, vendar žal do nje ni prišlo. Če je prišlo, verjetno tudi te novinarske konference ne bi bilo, ker bi se vse odvijalo po enem tiru. Ampak včerajšnji dan je bil v veliki meri potem izgubljen. Nekateri ukrepi, ki so bili dogovorjeni v ponedeljek, žal niso bili izvedeni. Mogoče kakšen tudi upravičeno, vendar pač teh razlogov ne poznamo. Vemo pa, da nekateri, ki niso bili, imajo lahko hude posledice. Časa pač zmanjkuje. Da se vidi tudi, kje je Slovenija v začetku spopada z koronavirusom, s to epidemijo, pač naredila največjo napako, in vse to, kar zdaj počnemo v teh dneh, je v veliki meri tekma s časom, da se nadoknadi tisto, česar pač nismo naredili. Treba tudi povedati, da tudi veliko drugih evropskih držav tukaj zamuja. Je pa seveda dejstvo, da smo tisti, ki smo v neposredni bližini žarišča širjenja virusa v Evropi, se pravi Italija, še posebej izpostavljeni, in so seveda zaradi tega lahko te zamude bistveno dražje pri nas kot kje druge. Da bomo razumeli, kaj se dogaja, mogoče samo nekaj stavkov v zvezi s primerjavo, kako je na grozečo epidemijo reagirala naša soseda Italija in kako je recimo reagirala neposredna soseda Kitajske, Južna Koreja. Zdaj takoj v začetku tega leta, ko je postalo znano, da se je pojavil neznan, doslej neznan, vendar zelo nevaren virus oblika SARS-a, in ko so se na Kitajskem začeli prazniki in ko so ti ljudje, ki delajo, kitajski državljani, ki delajo po drugih državah, se začeli vračati te države po obisku med prazniki, je razlika v tem, kako so te države reagirale na te prihode, pravzaprav ustvarila to razliko, ki jo danes vidimo na svetovnem zemljevidu, ko se ponekod epidemija že umirja, ponekod je pa popolnoma pred vrati. Južna Koreja, v katero je zagotovo prišlo več kitajskih državljanov nazaj po teh počitnicah kot v
katerokoli evropsko državo, recimo, je za vse, ki so iz Kitajske prihajali, pač po novem letu uvedla strog nadzor, karanteno in obsežna testiranja. V Evropi države v glavnem tega niso storile, še posebej ne Italija. V katerih podatkih je samo v deželi Lombardija več kot 100 000 kitajskih državljanov, pol od tega jih je bilo doma za kitajsko novo leto in to je po tem, kar je zaenkrat znano, očitno glavni izvor virusa v Evropi. Jaz mislim, da mora tudi Slovenija takrat, ko je bilo znano, kaj se dogaja v Italiji, uvesti podobne ukrepe, kot jih je recimo izvajala Južna Koreja ali Japonska. In smo tukaj izgubili pač zelo dragoceno priložnost za to, da se epidemija omeji oziroma da se širjenje virusa drži, kolikor je možno, pod kontrolo. Ampak kot že rečeno, to je zgodovina, razlagam je zgolj zaradi tega, da bomo razumeli, ali pa bolje razumeli nekatere ukrepe, ki jih bo nujno potrebno sprejeti danes, jutri, v prihodnjih dneh, ker smo pač na izteku časa. Prebral vam bom iz dopisa, ki smo ga dobili pred kako uro in pol iz Univerzitetnega kliničnega centra od infektologov z klinike za infekcijske bolezni in vročinska stanja v UKC Ljubljana. Podpisanih je 38 infektologov. Poziv oziroma drugi odstavek tega poziva, ki je naslovljen name in na gospoda Marjana Šarca. In tukaj infektologi, se pravi stroka, ki verjetno največ ve o tem, v Sloveniji pravi naslednje. Glede na hitro poslabševanje pandemije COVID-19 v svetu in tudi pri nas, smo infektologi klinike za infekcijske bolezni in vročinska stanja Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana na današnjem jutrnjem raportu enotno sklenili predlagati ministrskemu predsedniku Marjanu Šarcu in bodočemu ministrskemu predsedniku Janezu Janši, da je že danes, ne 12.3.2020, potrebno v največji možni meri zaustaviti javno življenje v Sloveniji. Poleg takojšnjega zaprtja vseh izobraževalnih ustanov, z mogoče delno izjemo vrtcev, muzejev, diskotek, nočnih klubov, kinodvoran, gledališč, koncertnih dvoran in drugih javnih ustanov, odsvetujemo tudi daljše zadrževanje v velikih nakupovalnih centrih in podobno. Predlagamo oster javni apel, naj se ljudje, kolikor je le možno, čim bolj zadržujejo doma. To še posebej velja za mladino, ki bo imela nenadoma veliko prostega časa za druženje. Velja tudi, naprimer, za druženje v lokalnih diskotekah, tudi za športne dejavnosti, v skupinah in podobno. Le s takimi odločnimi, jasnimi in vsesplošnimi ukrepi lahko preprečimo scenarij iz Italije, kjer so bili ti ukrepi dokazano bistveno prepozni. Zato menimo in ponovno poudarjamo, da je zgoraj navedene ukrepe potrebno pri nas nemudoma uvesti. Mi, ki sedimo za to mizo in ki smo podpisali koalicijsko pogodbo za preostanek tega mandata, se s tem pozivom strinjamo. Zato je potrebno odpoved vseh javnih prireditev. Mi tukaj lahko zaenkrat samo apeliramo na tiste, ki morajo uradno izdati takšno uredbo, da je čim prej izdajo, kolikor je še niso. Pozivamo športne zveze, da tako, kot se to dogaja po praktično vseh celinah, odpovejo vsa tekmovanja, ker je kakršnikoli rizik, treninge in vse ostalo, ker se to bo možno nadoknaditi, ko bo epidemija mimo. Apeliramo na lastnike gostinskih objektov, da upoštevajo to stanje, da dajo v ospredje varnost ljudi in dragocenost človeškega življenja pred vsemi drugimi interesi. Zdaj, glede na to, da je, saj upam, že formalno razglašena epidemija,
To omogoča izvedbo vseh teh ukrepov brez prevelike birokratske navlake in se pač prosimo odgovorne, da to tudi formalno izvedejo, ker pač izdajanje uredb zaenkrat še ni v naši moči. Se pravi, do nadaljnjega je potrebno zapreti vrtce, šole, fakultete, dijaške in študentske domove, kjer je možno, naj se vsaj del pedagoškega procesa organizira nadaljavo. Šolske ustanove po možnosti že jutri, kljub temu, da je bilo govora ali pa da je bil formalni sklep za ponedeljek. Takrat, ko je vlada ali pa ko je minister to sprejemal, pač tega pisma in apela infektologov še ni bilo. Je to še vedno možno popraviti. Mi smo že zjutraj neformalno pozvali vse starše, ki si lahko jutri zagotovijo varstvo za svoje otroke, ki jih imajo v vrtcih in šolah, da ne glede na to, kakšna bo uradna prepoved oziroma odpoved pouka, skušajo svoje otroke obdržati doma. To, kar bom naprej prebral, to berem zaradi tega, ker ni drugega hitrejšega načina obveščanja tistih, ki morajo ukrepati. In jaz upam, da bo to prišlo do vseh pristojnih v slovenskih zdravstvenih ustanovah čim prej. To ni odredba ali ukaz, je zgolj navodilo, ki smo ga napisali na podlagi prošenj in predlogov tistih, ki so se doslej ukvarjali s to nevarnostjo v Sloveniji, neposredno, se pravi tistih, ki so v kontejnerjih pobirali vzorce, tistih, ki se ukvarjajo z bolnimi, ki jih že imamo, s tistimi, ki se celo življenje ukvarjajo z podobnimi nevarnostmi in pač vedo iz prve roke, kaj to je. In tukaj so predlogi, kako naj se slovenski zdravstveni sistem organizira od zdaj naprej za to, da bomo kolikor je možno največji možni meri zaustavili širjenje virusa. Vse zdravstvene ustanove se morajo nemudoma, dodatno, nekatere so se do neke mere že, reorganizirati tako, da bodo delale po principu pozitivni, negativni na virus. Po teh dveh kategorijah. Zdravstveni delavci, ki bodo obravnavali obolele in delali na vstopnih točkah, ne smejo prihajati v stik z ostalo populacijo. Na primarni ravni zdravstva, se pravi zdravstveni domovi, se organizira ustanove na način, da se, grobo rečeno, ustanovijo 3 tipi delovišč. A, se pravi prvi tip, to je administracija, administrativna delovišča, v katera bolniki ne bodo imeli dostopa. To gre tukaj za pisanje receptov, za kronično terapijo, za pač bolniške staleže in ostale stvari, kjer ni nobene potrebe, da se prihaja v stik z drugimi. Tukaj lahko delajo tudi tisti v zdravstvenem sistemu, ki so bolj ranljivi, se pravi starejši, tudi takšni, če imajo kakšno kronično bolezen in tako naprej, kjer mora biti pač to delovišče v narekovajih izolirano. Potem drugi tip je delovišče za obravnavo vseh drugih bolezni in poškodb, ki jih mora zdravstveni sistem seveda tudi v tej situaciji obravnavati, ker gre za resno ogrožanje zdravja in življenja, ampak mora biti organizirano posebej in potem seveda delovišča za obravnavo ljudi s sumom na okužbo s koronavirusom. Ločenost teh 3 segmentov v zdravstvenih institucijah je ključnega pomena za to, da se zmanjša terminalni efekt tega virusa, ki je toliko večji, koliko bolj prehaja na starejše in na ranljive skupine prebivalstva. Zdaj potrebno je tudi zmanjšati število vstopnih točk testiranja. Tukaj se da bistveno omejiti rizike. Na vsaki vstopni točki je možno organizirati delo tako, da se pobirajo ti brisi po principu drive-in,
Se pravi, niti ni treba, da izstopaš iz avta. In ti timi so lahko, teh timov je lahko več, ne, v vsakem timu je pač potrebna diplomirana medicinska sestra in zdravnik. In zraven seveda mora biti, tako kot je že na nekaterih mestih, tudi vsa logistika, ki je potrebno uporabiti v primeru potrebe po takojšnji hospitalizaciji. Se pravi, vključno s transportom bolnika, da niso pol odvisni od taksijev pa od dolgega čakanja na rešilno vozilo. Zdaj, v primeru potrebe po hospitalizaciji mora biti seveda zagotovljeno tudi dovolj prostora za tisti vmesni čas, ne, ko zdravnik oziroma medicinska sestra oceni, ne, da je nekdo potreben nadaljne obdelave, testiranja, da pač kaže sume obolelosti, ni pa še tukaj na voljo seveda rezultata testa in zdaj ta prostor mora biti seveda urejen, ga mora biti dovolj za stanje, kakršno pričakujemo, ker je to lahko, rekel, naslednja kritična točka. In seveda po naših podatkih imamo samo en mobilni laboratorij za pobiranje brisov, za brisanje, za jemanje brisov nepokretnim osebam in osebam v zavodih potrebujemo čim več mobilnih enot. Zdaj, v zdravstvenem sistemu je potrebno še dodatno, nekatere so se že, odpovedati vse nenujne preiskave in posege in sprostiti čim več kapacitet za namestitev ogroženih bolnikov s COVID-19. Izjeme, ki vedno so, je treba določati pač po zdravi presoji predstojnikov. Določiti je potrebno rezervne zdravstvene ekipe, najmanj eno, po vseh bolnišnicah za vse oddelke z resno bolnimi pacienti, ker če gre primarna ekipa v karanteno, kdo se bo ukvarjal z njimi. Zdaj, ko gre za varstvo, v primeru oziroma ob dejstvu prekinitve pedagoškega procesa, tukaj pade velika vloga oziroma naloga na občine, tako da prosimo župane, da od zdaj naprej, nekateri so se itak že sami preorganizirali samoiniciativno, to po domače rečeno vzamejo v roke. Angažirati je potrebno sproščene pedagoške delavce, študente, dijake, ki bodo pač prosti, ko ne bo šol, če bodo zdravi, da se organizira varstvo otrok v tistih družinah, kjer boste pač oba starša delala izven doma, kjer ne bo možno zagotoviti varstva. Tukaj je treba čim prej izdelati tudi oziroma napisati jasno navodila glede vseh ukrepov, s katerimi se izogibamo okužbi. In seveda, kar se tiče varstva, je absolutna prioriteta zagotoviti in pomagati pri varstvu in tudi pri morebitnih drugih potrebah vsem tistim, ki so zaposleni v kritični infrastrukturi. To gre za zdravstvo, gre za energetiko, gre za oskrbo, gre za komunalo in gre za varnost. Brez ljudi, ki delajo na teh področjih, se te epidemije ne bo dalo obvladati. Velika večina ima otroke, mnogi v šolah, v vrtcih in tukaj je prioriteta, ko gre za zagotavljanje varstva, ker lahko si predstavljamo, kaj se zgodi, če recimo luči ugasnejo, potem tudi kapacitete, vse druge, nič ne pomaga, energija je tukaj, rekel, izjemno pomembna. Zaposleni v elektrarnah, v dispečerskih centrih so tukaj enako pomembni kot tisti v zdravstvenem sistemu. Apeliramo na vse vodilne v organizacijah te tako imenovane kritične infrastrukture, da dosledno
uvedejo, kolikor že niso, tudi vse higienske in ostale ukrepe za to, da se prepreči širjenje virusa. Apeliramo na vse delodajalce, da kolikor je možno organizirajo delo na daljavo. In se zahvaljujemo tistim, ki so to že naredili in ki so to svojo prakso tudi javno delili, ker je to pač dober zgled. In apeliramo na vse tiste, ki še vedno odločajo, kako bo ravnala javna uprava, da je javna uprava tukaj tudi rekel, primer dobrega zgleda in da kjer je le mogoče, da se organizira delo na daljavo oziroma od doma. Zdaj vse medije v državi, ki na nek način tudi spadate v kritično infrastrukturo, naprošamo, da ves čas ponavljate osnovna pravila, kako preprečujemo prenos okužbe. V obliki čim bolj pogostih objav na radijskih postajah, v obliki pasic na slovenskih TV programih. Naprošamo vas, da opozarjate stalno, da zbiranje ljudi oziroma da zbiranje skupin ljudi ni varno in da tudi ni odgovorno. Opozarjati, da naj ljudje starejši od 60 let ne vstopajo v zaprte prostore, kjer je ali je pa ravno kar že bila množica ljudi. In teh prostorov je ogromno, od javnih prevozov do restauracij in trgovskih centrov. Opozarjajte, da otroci lahko prenesejo okužbo starejšim in krhkim posameznikom in ni odveč stalno poudarjati, da ljudje zdravstvenega sistema v teh razmerah ne obremenjujejo, kolikor ne gre za dejansko nujne potrebe. In zdaj najpomembnejše, ne glede na to, kako učinkoviti bodo ti ukrepi, zdravstveni sistem, zmogljivosti slovenskega zdravstvenega sistema bodo v vsakem primeru, glede na to, kje smo že, na preizkušnji. Zato bo oziroma mora biti, delno že je, naš napor usmerjen v to, da se zagotovijo dodatne kapacitete. Od tega bo v veliki meri odvisno, koliko bomo sposobni obvladati val, ki prihaja, in ga delno tudi zaustaviti, tako da ne bo razporejen zgolj na kritični čas. O tem bo verjetno nekaj več povedal tudi prihodnji minister za obrambo. Tukaj potrebujemo kapacitete dveh vrst. Prva vrsta so kapacitete, v katerih bo možno nadomestiti dodatne postelje z vso opremo za kritično bolne. In potem potrebujemo tudi kapacitete, v katere bo možno nadomestiti tiste, ki bodo oboleli, ne bodo pa kritični bolni, bodo pa prenašalci virusa, pa doma nimajo možnosti za resno izolacijo. Tukaj pride v poštev vojaški objekti, mogoče kak zdravstveni objekt, ki ni uporabljen, hoteli, dijaški domovi. Če bo potrebno, se bo vse to uporabilo in apeliramo naprej na tiste, ki so kakorkoli povezani z lastništvom ali z dejavnostjo, ki se upravlja v teh objektih, da so tukaj razumevajoči. Zagotoviti je potrebno zdravstveno osebje za dodatne namestitvene objekte, in to iz ekip, ki se zdaj sproščajo po uredbi, ki jo minister za zdravje že podpisal, iz programov, predvsem preventivnih programov po zdravstvenih domovih in bolnišnicah, kjer pač to zdaj ni prioriteta. Za dodatno logistiko, tudi za varovanje in za oskrbo bo poskrbela civilna zaščita. Slovenci imamo v domovih za starejše, ki je sicer premalo, okrog 20,000 naših sorodnikov, rojakov, in to so poleg bolnišnic daleč najbolj izpostavljene točke.
In potem, ko je bil že sprejet ukrep za prepoved obiskov in tako naprej, je v naslednji fazi potrebno zagotoviti, da bo oskrba, logistika, tudi zdravstvena oskrba potekala po pravilih, ki veljajo za najbolj ogrožene točke. Tukaj prosimo župane slovenskih občin, da se posebej koncentrirajo na te točke, na to populacijo, ki bo prva potrebovala pomoč in tudi največ. Zdaj predlagamo, in če do takrat ne bo storjeno, bomo naredili to mi, da se omeji delo v upravnih in sodnih postopkih na najnujnejše. Roki, ki tečejo v teh postopkih, se ustrezno podaljšajo za čas prekinitve, da ne bo formalnih problemov. Tisti upravni in sodni delavci, ki morajo vseeno opravljati katere nujne postopke, se dodatno zaščitijo. Tukaj je vrsta ukrepov, ki je treba sprejeti tudi, kar se tiče uvoza, izvoza, transporta. Tako se zapre transport sveže zelenjave in sadja iz Italije, ki se je v zadnjem času z razumljivih razlogov povečal. Omeji se uvoz in izvoz živih živali in še nekatere ukrepe je tukaj treba sprejeti. Verjetno bo ministrica za kmetijstvo tukaj še kaj dodala. Zdaj, kar se tiče ukrepov za ublažitev gospodarske škode, se bodo ti nadgrajevali, nekateri so bili že sprejeti oziroma nakazani. Zdaj, ko nova vlada je imenovana, bo na prvi seji ustanovila krizni štab in sicer v širši in ožji sestavi. Širša sestava bo vključevala tudi celotno vlado plus predstavnike nekaterih operativnih služb. Celotna vlada bo vključena v širšo sestavo kriznega štaba zato, da bo lahko že v sestavi dela štaba sproti sprejemala odločitve. Da ne bo potrebno še enkrat posebnih sej za sprejemanje formalnih odločitev. In glede na stanje, kakršno je, pravzaprav ni nobenega resorja, ki ne bi imel določene vloge pri omejevanju te epidemije. No in potem bo štab deloval tudi v operativni sestavi, ki bo vključevala določena ministrstva, poleg Ministrstva za zdravje, ki ima tukaj eno od ključnih vlog, še ostala ministrstva in nekatere operativne službe. Zdaj sklicevali bomo redne seje Sveta za nacionalno varnost, kamor razširjene, kamor bomo vabili predsednika republike, predsednika državnega zbora, pa tudi predsednike vseh opozicijskih strank, zaradi usklajevanja ukrepov, ki bodo potencialno zahtevali tudi odločanja na sejah državnega zbora. Zdaj v koncu bi apeliral na vse, da dosledno spoštujemo te ukrepe. Od tega, kako visoka bo stopnja te doslednosti, bo v veliki meri odvisno, kolikšna bo cena, ki jo bomo plačali za spopad s to epidemijo. Apeliram na vse, da se obnašamo odgovorno do sebe in do drugih. Če sem čisto konkreten, vsak od nas lahko po statistiki, okuži 3 ali 10 ljudi. Ni rečeno, da bo kdo od teh, ki jih okužimo, sploh resno zbolel. Ampak vsak od teh, ki bo od nas okužen, bo potem okužil še naprej vsak 3 ali pa 10 ljudi. In že po statistiki bo eden od tistih ne samo resno zbolel, ampak bo tudi življenjsko ogrožen. Tako da ta nonšalantni odnos do tega, češ saj to je malo hujša gripa, se mora pač končati. Tukaj ni več šale in samo v primeru, da bomo to dejansko vsi resno vzeli, ker vseh stikov z ukazom ni možno omejiti, bomo uspešni. Apeliramo na vse, da smo zmerni pri kopičenju zalog. Določene zaloge živil je pametno narediti in veliko slovenskih gospodinjstv je to že naredilo, zato da ni treba dnevno hoditi v trgovine in trgovske centre.
Pretirano kopičenje zalog pa pomeni, da bo za nekoga drugega to zmanjkalo, ne, in bo tisti moral potem te zaloge iskati. Slovenija ima po uradnih podatkih zadostne blagovne rezerve, zato da premosti čas, za katerega računamo, da bi lahko bila oskrba motena. Minister za gospodarstvo lahko o tem pove nekaj več. Te blagovne rezerve se bodo tudi dopolnjevale. Zavod za blagovne rezerve bo odkupoval nekatere viške, recimo mleka in tako naprej, in jih dajal v blagovne rezerve, tako da bo dejansko za najnujnejše poskrbljeno tudi, če bo oskrba motena več tednov ali celo, bog ne daj, več mesecev. Apeliramo tudi na pregovorno, prisotno medsosedsko pomoč Slovencev. Nobena civilna zaščita, noben državni organ ne more narediti več kot naša solidarnost, pa tudi naše sočutje do tistih, ki potrebujejo pomoč, in še posebej do tistih, ki zbolijo. To niso ljudje, ki bi bilo potrebno izločiti, to so ljudje, ki jim je pač potrebno pomagati, in vse to, kar delamo tudi v tej smeri. Smo pozni pri mnogih ukrepih, vendar če bomo zdaj toliko bolj dosledni, lahko še vedno preprečimo situacijo, kakršno spremljamo v sosednji državi. In mislim, da ni med nami nikogar, ki bi si želel, da to situacijo Slovenci kakorkoli ponavljamo. Toliko z moje strani, zdaj bodo še kolegice in kolegi dodali, potem smo na voljo tudi za vprašanja. Opozarjamo pa na to, da je veliko dela, tudi za formiranje vlade, in da je tudi čas za to novinarsko konferenco omejen. Hvala lepa. Sandra, mogoče. Lep pozdrav tudi v imenu Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, kjer se v zadnjih dneh zelo intenzivno ukvarjamo in budno spremljamo situacijo, ki se dogaja v povezavi z širjenjem koronavirusa, in predvsem nas zanimata dva vidika. Osredotočamo se na to, da bo preskrba z hrano seveda v Sloveniji čim bolj nemotena, in seveda pozorno spremljamo tudi situacijo, ki nastaja pri določenih izpadih v smislu dobaviteljstva znotraj agroživilskih verig oziroma verig preskrbe s hrano. V odnosu do teh vprašanj seveda pripravljamo tudi ukrepe, s katerimi zagotavljamo nemoteno preskrbo in predvsem s katerimi obravnavamo tiste problematične segmente, ki se v tem trenutku že kažejo in so povezani predvsem z nezmožnostjo izvoza blaga na italijanski trg. Prva takšna težava se je pojavila na področju izvoza mleka. Govorimo o količini približno 160 tisoč litrov mleka na dnevnem nivoju, in seveda potekajo dogovori, da se v čim večji možni meri to mleko opraši oziroma spremeni v mleko v prahu in da se z njim poveča blagovne rezerve. Prav tako potekajo dogovori, da se večajo blagovne rezerve tudi na področju preskrbe z mesom. Oskrba z sadjem in zelenjavo je prav tako v tem trenutku delno že motena, saj približno 35 do 40% te preskrbe zagotavljamo z uvozom iz italijanskega trga. Zato tukaj predlagamo, da se zaradi epidemioloških razlogov omeji ta transport sveže zelenjave in sadja iz rizičnih držav, saj gre tudi v tem primerih za visokorizične produkte in ti lahko služijo kot nenadzorovan vektor prenosa kužnine sa slovenska gospodinstva. Zato na tem mestu pozivamo državljanke in državljane, da se osredotočajo z vidika varnosti predvsem na kupovanje slovenskih pridelkov, ne samo z vidika varnosti, marveč tudi z vidika podpore seveda slovenskim pridelovalcem, katerih pretok blaga v druge države je v tem trenutku prav tako postal moten.
Predlagamo tudi, da se v Sloveniji uvedejo posebni ukrepi, ki odstopajo od načel prostega pretoka blaga in storitev znotraj EU, ki veljajo seveda v normalnih razmerah, in predvsem se zavzemamo za to, komuniciramo tudi z pripravljalci zakonodaje, da se pristopi k pripravi ukrepov za omejitev meddržavnega transporta na področju živih živali, svežega sadja, zelenjave, krušnih žit in krme za živali ter krompirja. Nujna je tudi priprava ukrepov za takojšnjo zagotovitev potrebnih večjih skladiščnih kapacitet za presežne količine hrane. Vkolikor bo prihajalo, in prve motnje so že zaznane tudi v segmentu prevoza oziroma transporta živih živali, smo znotraj uprave za veterinarstvo, varno hrano in pa veterinarstvo, hrano in pa varstvo rastlin pripravljeni, da tudi v tem delu, se pravi, sprejemamo potrebne ukrepe. V primeru, da gre za prevoz živih živali iz drugih držav, seveda, da se te živali da te obtičijo v Sloveniji, se jih vrača nazaj na izhodiščno točko. Vkolikor gre za motnje v prevozu živali, ki so slovenskega izvora, bomo seveda poskrbeli za primerne pogoje in pa seveda v tem pogledu tudi za dobrobit tistih živali, ki obtičijo nekje na poti. Jaz bi želela še enkrat pozvati k temu, da se, kot smo povedali, poslužujemo v tem trenutku in se osredotočamo tudi na spremembo prehranskih navad, da seveda posegamo po tistih živilih, za katere v tem trenutku še lahko zagotavljamo dovoljšne količine in pa tudi seveda z tega vidika varnost. Hkrati pa seveda tudi pozivamo vse deležnike znotraj verig preskrbe s hrano, da v primeru izpada dobaviteljev, ki so iz tujih držav, seveda se dogovarjajo in iščejo dobavitelji znotraj Slovenije. Mi na ministrstvu bomo pa seveda z različnimi možnimi ukrepi poskušali te aktivnosti tudi podpirati. Zaenkrat pa bi želela povedati, da večjih motenj pri preskrbi za prehrano v Sloveniji v tem trenutku še nimamo, torej zagotavlja se dovoljšna količina v bistvu vseh vrst živil. Situacijo bomo pa seveda nadalje budno spremljali in tudi že iščemo oziroma pripravljamo strategije v primeru, da bi na kakršenkoli način prišlo do izpada na področju preskrbe za kakšno od kategorij živil. Dober dan. Morda se v tem trenutku številni državljani sprašujejo, zakaj so potrebni tako odločni ukrepi. Številne analize, ki smo jih v tem trenutku pridobili strani Kitajske, pa Južne Koreje, Singapurja, Tajvana, Italije in drugih evropskih držav, kažejo enostavno na to, da polovičarski ukrepi ne prijemajo in da ne zajezijo širjenja virusa naprej. Tukaj gre za vprašanje življenj, ker če ne zaustavimo širjenje tega virusa, potem bodo zmogljivosti slovenskega zdravstva enostavno presežene in od tu dalje je pač žal vprašanje, koliko življenj bomo lahko rešili. To je ključni razlog, zakaj so potrebni takšni ukrepi. V ponedeljek smo imeli sestanek bodoči ministri in aktualni ministri in takrat je bilo dogovoreno, da v tem tranzicijskem času uredimo vse potrebno, da sodelovanje poteka dobro, da medsebojno sodelujemo. Zato sem danes že obiskal Ministrstvo za obrambo in se sestal s poveljnikom civilne zaščite. Povedal me je, da je na operativni ravni poveljstvo civilne zaščite že oblikovano, da bo to poveljstvo imelo več različnih oddelkov oziroma enot, recimo eno bo skrbelo za logistiko, drugo za načrtovanje, tretjo za normativno odzivanje in četrto za finance. Kar se tiče logistike, naj povem, da bo sistem zaščite in reševanja delal vse, da dobimo kjerkoli na trgu lahko dobimo ustrezna zaščitna sredstva. Danes smo po diplomatski poti dobili tudi spodbudo strani Kitajske, da je pripravljena pomagati zaščitnimi sredstvi.
Zato je danes po diplomatski poti že bilo sporočeno, da bo Slovenija Kitajsko zaprosila za pomoč, prav tako je sistem zaščite in reševanja tudi že pripravil spisek konkretnih stvari, za katere Slovenija zaproša. Tukaj je predvsem pomembna zaščitna oprema in pa prenosni respiratorji. Ena izmed stvari, kjer se bo sistem Ministrstva za obrambo zelo poglobil, je tudi oskrba prebivalstva v primeru karanten. Tukaj ima že danes poveljnik civilne zaščite sestanek z občinami, nevladnimi organizacijami in pa tudi gasilskimi društvi, da se bo zagotovila ustrezna logistika v primeru karanten, da bo prebivalstvo, zlasti najranljivejši, ustrezno oskrbljeni. Prav tako bomo drugače uredili prevoz vzorcev. Danes te vzorce prevažajo taksisti, ponovno jih bodo prevažala poveljniška vozila gasilcev. Kar se tiče dodatnih kapacitet postelj za zdravstvene potrebe. Naj povem, da Rolet 2, ki je trenutno postavljen v Mariboru, ima kapaciteto 25 postelj in da jo lahko v 48 urah prestavimo na kakršnokoli drugo lokacijo. Prav tako je v blagovnih rezervah na voljo mobilna stacionarna enota, ki jo lahko v tudi tam okrog 60 urah postavil na katerikoli lokaciji in ima na razpolago 120 postelj. Torej s tema dvema mobilnima enotama lahko za slovensko zdravstvo zagotovimo 145 dodatnih postelj. Hkrati sem že zaprosil poveljnika civilne zaščite, da kontaktira Slovensko vojsko, da bi na razpolago dali eno izmed slovenskih vojašnic za potrebe dodatnih kapacitet. V tem trenutku tečejo pogovori, jutri do 10. ure bo znano, katera vojašnica je najprimernejša, da bi jo izpraznili za dodatne postelje in da je zraven še dovolj razpoložljivega prostora, da lahko dodatno vzpostavimo te mobilne enote. Na takšen način lahko zagotovimo približno okrog 300 dodatnih postelj za prihodnje dni, če se bodo potrebe v slovenskem zdravstvu bistveno povečane. Hvala lepa. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Na Ministrstvu za gospodarstvo smo prvo komunikacijo zaradi posledic koronavirusa v gospodarstvu z gospodarstveniki naredili 24. februarja. Evidentirali težave takrat predvsem v turizmu, agencijah, igralništvu in pa že takrat so se nakazovale težave v logistiki, nabavno-prodajnih tokovih. Situacija se je zaostrila do te mere, da smo v ponedeljek 9. marca sklicali Svet za stabilno in konkurenčno poslovno okolje, na katerem smo predstavili 7 ukrepov, za katere smatramo, da jih je nujno potrebno izvesti takoj, če hočemo pomagati gospodarstvu. Treba je vzeti v ozir dejstvo, da je Slovenija izvozno orientirana, da 85% vsega, kar naredimo, izvozimo, in da je za nas življenjskega pomena, da blagovni tokovi ostanejo odprti. Ob tem, da pa moramo zagotoviti kontrolo ljudi, ki pri tem procesu sodelujejo. Ključni moment in pa trud na Ministrstvu za gospodarstvo gre v smeri, da omogočimo podjetjem, da obdržijo delovna mesta. Naučili smo se v krizi leta 2008, da bi lahko rešili marsikatero podjetje, če bi reagirali pravočasno. Zato smo pripravili teh 7 ukrepov in drugi ukrep, ki je ključen za ta podjetja, je zagotavljanje likvidnosti. Če na hitro preletim, te ukrepe so to. Interventni zakon, ki je bil danes sprejet na vladi z 40% refundacije osebnih dohodkov. Nismo v tem zakonu dosti dobro rešili vprašanje SP-jev in pa nekaterih malih podjetij, tam že lažje. Zato ta problem ostaja odprt in ga bomo rešili v okviru zakona, ki ga bomo pripravili na Ministrstvu za gospodarstvo. Drugi ukrep so kreditne linije SID banke, Slovenskega podjetniškega sklada in pa Slovenskega regionalnega razvojnega sklada iz Ribnice. Na SID banki smo
iz ministrstva intervenirali z dodatnimi 200 milijoni, ob tem, da SID banka lahko in bo komercialne kredite bank slovenskemu gospodarstvu poskušala olajšati v vrednosti 600 milijonov evrov. Za mala in srednja podjetja imamo ukrepe Slovenskega podjetniškega sklada, ki bodo aktivni ali pa, bom rekel, začeli dostopni za podjetja po 20. marcu. Gre za 115 milijonov evrov v 3 smereh: krediti, garancije za kredite in pa voucheri za malih vrednosti. To pomeni do 10 tisoč evrov. Govorimo o malih podjetjih, 2, 3, 4, 5 zaposlenih. To so pa nepovratna sredstva. In tretji ukrep pri likvidnosti je ukrep regionalnega sklada iz Ribnice, ker bo možno nekatere kredite draže zamenjati za cenejše. Pomoč na področju internacionalizacije strani Spirita bomo podjetjem, ki so utrpeli izgube zdaj zaradi odpovedi gospodarskih dogodkov v Evropi in svetu, nadomeščali te stroške. Na ministrstvu imamo za podjetje v težavah na razpolago 6 milijonov evrov, dodatno v dogovoru z Ministrstvom za finance pa še ob sprostitvi rezerv dodatnih 20 milijonov. Delo od doma in primeri karantene bodo v nadaljevanju tudi rešeni in pa delamo na predlogu odloka plačil davčnih obveznosti, ki se lahko odloži za 24 mesecev oziroma plačajo v 24 različnih mesečnih obrokih. Na koncu, da se dotaknem še turizma, ki je prvi utrpel škodo, jo je do zdaj tudi največ utrpel. Tukaj enako kot pri ostalem gospodarstvu nadomeščamo stroške podjetjem za izgubljene sejemske in gospodarske aktivnosti v Evropi in svetu. Tukaj pripravljamo prestrukturiranje nadaljnih promocijskih aktivnosti za čas, ko bo potrebno spet postaviti celo branžo na noge. Gospodarstvo kot tako, turistično namreč, pa ima enako kot ostali del možnost dostopa do po interventnem zakonu in pa do likvidnostnih pomoči. V tem trenutku še enkrat ponavljam, je za nas življenjskega pomena, da zagotovimo logistiko pri nabavi in prodaji, kajti Slovenija je od tega odvisna in verjamem, da bomo zmogli z ukrepi, ki jih pripravljamo, to narediti na način, da bodo zagotovljeni zaščitni ukrepi na eni strani, na drugi strani pa, da se bo blago kljub vsemu pač premikalo. To na koncu koncev vidimo, da so naši severni sosedje znali narediti in verjamem, da bomo v stalni komunikaciji s sosedi tudi mi prišli do tega, da bo na tem področju pač malo lažje. Hvala. Hvala lepa. Hvala še enkrat na tem mestu tudi vsem, ki se v zdravstvenem sistemu in tistih podsistemih, ki sodelujejo z njim v zadnjih tednih, trudijo, da bile posledice te zdaj že epidemije čim manjše. Nikoli ne bomo imeli dovolj besed za to, da se jim zahvalimo. In te zahvale izgovarjamo v času, ko od njih verjetno pričakujemo še bistveno več zaradi tega, kar se obeta v prihodnjih dneh.